Sej, lahko itak grem pol, da žiri. Vem, sem, da si bote dal nekla, koliko je... Ne, če je le suho, no, kaj. A ja, da bom se odložil? Ja. Kak je su karton, misliš ti? Ne, sej, če beton suh na tleh, je v redu. A, odspred! Rekel se, prvi reč.